Zobozdravnik, ki so ga zaposlili, je doslej delal v prostorih ortodontske ambulante, a to ni več možno. Je zasedena ambulanta vse dni v tednu, ker smo končno uspeli dobiti tudi stalno zaposleno zobozdravnico specialistko ortodontije in zaradi tega v bistvu smo danes veseli, da smo odprli nove prostore. Uredili so jih z lastnimi sredstvi. Za nabavo 30 tisoč evrov vrednega sodobnega zobozdravstvenega stola za vso pripadajočo opremo pa so se s pomočjo občine Črnomelj prijavili na javni razpis in pridobili 22 tisoč 500 evrov. Razliko je pokrila občina. V zdravstvenem domu pa so zadovoljni, ker lahko sedaj s 5 zobozdravniki in specialistko ortodontije ter ustrezno opremljenimi zobozdravstvenimi ambulantami zagotavljajo kvalitetno in dobro zobozdravstveno oskrbo tako za mladino kot za odrasle prebivalce naših krajev. Načrtujejo pa že nove naložbe. Zdaj pripravljamo do konec leta nabavo novega urgentnega reševalnega vozila, v naslednjem letu energetsko sanacijo in lahko rečem, da z ustanoviteljicama dobro sodelujemo in da to dobro sodelovanje pričakujem tudi v bodoče.